Živjo, iz Hude volne se vam javljam z enim novim posnetkom. In sicer, pogledajte to, kaj sem že dobila do zdaj. Ne morem verjeti, da je v bistvu en teden približno minil, kar sem objavila dobrodelno akcijo Rokavčki pomagavčki za osebe z demenco. In je dejansko prišlo že res, res veliko rokavčkov, krasnih, čudovitih. Naredila sem posnetek, da vam malo pokažem, ne, za občutek, kaj vse se da. Res ste bile kreativne, res veliko stvari ste naredile. Eni imajo različne vzorčke, recimo trakce, obročke, ne, tale ima recimo tako miškico. V bistvu karkoli, da se lahko prime, igra. A kužek je? Miška? Kužek. Kužek, ok, v redu. Eni imajo recimo ropotulce, krasno. Tukaj res lahko se igrate. Je tako lepo, ko v šopnik igra, ko če imaš to ti v dan pol, vsakič, ko premakneš roko, lahko nekaj zacingljaš, lahko maheš roko in igraš pesnice in jo poješ. Tako je. Potem so recimo razno razni, ne vem, bunkice, pacovki, ki ven štrlijo, rožice, različni vzorčki. Evo, ta je po dekici vseh sort, vidim. Pa rožice, pa trakci. Tukaj recimo so takšne lovke kot pri hobotnici. Gumbki. Evo, res veliko različnih. Tale ima mašenco. Pa spet perlice. No, Mija, kaj boš pokazala? Poglejte, tukaj je pa ena, ko je ful lepa in ne ve, in je ta najlepša od vseh, pa tistale s tistimi obročki. A tale, te dve sta tvoje najljubši? Tista, pa tistale. Aha, ok, v redu. Una. Ta? Ja. Ok. Te so tvoje najljubše? Ja, tri. Tele tri rokavčke. Ta je meni ful lepa, zato ker iz vseh mojih najljubših barv. Ja. Ta rozasto je moja najljubša. Ja. Ok, hvala. Torej. Pa še tale singlja, pa ful je lepa, kaj ima vrečna. Tale, meni je pa tudi ful lepa. Zelo. Zato, ker pa tukaj je en sonček, pa metuljčka, pa to stvari, pa ena punčka, pa tale ptiček. Pa res ne vem, kaj je to, a je en drevolj, je ena velikanska roža. Super. Evo, to sem zaenkrat dobila, res hvala. Kmalu mislim, da jih bom že kar poslala naprej, na spominčico. Tako da ve, kar lepo naprej ustvarjajte, dejte si duška, kombinirajte vzorčke, barve, teksture, materiale, kar vam ostane in to je to. Najlepša hvala in pozdravček.